Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v zadnji aprilski kroniki tedna. Danes o 5. seji občinskega sveta občine Kranjska Gora, o otvoritvi kolesarnice na Jesenicah in o 70-letnici gimnazije Jesenice. Kranjskogorski svetniki in svetnice so zasedali na 5. redni seji občinskega sveta. Občinski svet je potrdil zaključni račun občine za lansko leto. Na računu je od lani in preteklih let ostalo 2 milijona 252 tisoč evrov, ki so jih z rebalansom razporedili v letošnje leto. Namenili jih bodo več investicijam. Nadaljevali bodo obnovo vodovodov in cest, ureditev športnih objektov po krajih v občini. V Mojstrani in Ratečah dogradili dele tekaške proge in pripadajoča parkirišča. Sanirali bodo jezero Jasna, ki bo popestril turistično ponudbo Kranjske Gore. Nadaljuje se obnova ljudskega doma, kar je eden večjih projektov v občini v letošnjem letu, sofinancira ga tudi Evropska unija. Pred svetniki in svetnicami je bilo tudi več poročil. Med drugim poročilo o delu v lanskem letu policijske postaje Kranjska Gora, medobčinskega inšpektorata in redarstva. Poročilo o lanskem letu in načrt dela v letošnjem letu LTO oziroma Zavoda za turizem Kranjska Gora. Občina je vložila sredstva v društvo Infrasport Kranjska Gora za povečanje kapitala družbe, ki bo sredstva namenila za vzdrževanje športnih objektov in nakup turističnega avtobusa. Ob koncu seje so razpravljali tudi o možni nastanitvi begunca v bližini Rateč. Pred dnevi pa so na zboru krajana v Ratečah sprožili debato o tem, da bi begunce, ki prek Sredozemskega morja pridejo v Italijo, nastanili tudi v nekdanjo vojašnico v bližini mejnega prehoda Rateče. Izrazili so zaskrbljenost, da bi begunci lahko negativno vplivali na turizem in varnost v občini. Res se je bila dolga, točke bilo preko glave. Podane so bile pač informacije, poročila o komunali, o VTE-ju, o delovanju medobčinskega inšpektorata, o policiji Kranjska Gora in seveda tudi o lokalni turistični organizaciji Zavodu za turizem, tako da je bila seja kar izčrpna. Poglejte, jaz kot župan se nisem hotel do tega problema opredeljevati. Za mene so begunci, tako kot vsi drugi ljudje, človeška bitja, so vredni vsega spoštovanja in seveda tudi v nesrečah pomoči. Seveda pa po pogovoru z županom Trbiža, Renatom Karaletonijem, ko mi je pač povedal, da so to mlajši moški prebežniki iz v bistvu bližnjega vzhoda, iz držav, kjer divja vojna, da to niso prebežniki iz preko morja, iz smeri Afrike, da je to neka druga emigracija, da so to nastanjeni za nekaj dni in da se potem pač odpravijo oziroma jih premestijo v notranjost Italije oziroma naprej po Evropi. Takrat, ki mi je to povedal, da so tudi seveda nezavarovano v objektu nastanjeni. Sem razumel pomisleke Ratečanov in sem takoj sklical zbor vaščanov oziroma zbor krajanov v Ratečah, kjer so krajani pač izrazili svoje stališče in pač jaz kot župan občine moram zastopati stališče krajevne skupnosti oziroma zbora krajanov, ki so ga sprejeli v ponedeljek. Ja, stališče krajevne skupnosti in seveda tudi naše mnenje občinskega sveta bomo poslali naprej ministrstvu, tako notranjemu, kot seveda tudi za zunanje zadeve, ki pač bo ukrepalo po svojih zmožnostih. Jaz mislim, da bo prisluhnilo ljudem iz Rateč, ker vemo, kaj pomeni pač za turizem, za dolastništvo, za vse to, ta problem. Vsekakor je tudi problematika večja, ker je naša policijska postaja v bistvu
v ne zapiranju, ampak je samo preko dneva odprta, nimamo zadostno število pač policistov in če se pač to pojavi, bomo mogli zahtevati vsaj povečano policijsko varnost na našem koncu. V sredo so Jesenice dobile novo pridobitev in sicer 3 kolesarnice. Uporabnikom bo na voljo 15 koles. Kolesarnice so postavljene na 3 lokacijah. Projekt Jesenice Bikes je del projekta IDAGO, ki se je izvajal na območjih občine Trbiš, Kranjska Gora in Jesenice. S tem projektom želijo izboljšati povezave do težje dostopnih krajev ter povečati kvaliteto bivanja lokalnih prebivalcev. Projekt pa je sofinanciran v okviru čezmejnega sodelovanja Slovenija-Italija 2017-2013 iz sredstev Evropskega sklada za regionalni razvoj nacionalnih ter lastnih sredstev. Ne povem predvsem, da gre to za mednarodni projekt praktično med Italijo in pa Slovenijo. V slovenskem delu sta to vpleteni v tem delu 2 občini, pomeni Kranjska Gora in pa Jesenice. In na Jesenicah smo pač tisti, ki prvi tudi postavljamo to preko te kolesarnice. Danes odpiramo 3 kolesarnice, 15 koles in pa 6 električnih, kar pomeni, da po dogovoru, ki je bil na koordinaciji županov Zgornje Gorenjske, je tudi dogovorjeno, da bi bil ta sistem poenoten tudi preko na ostalem delu občin Gorenjske, kar pomeni Žirovnica, Bled in pa Radovljica in v tem delu lahko rečem, da so dogovori že stekli in mislim, da kjer je predvsem cilj naš mora biti, da vsak, ki se bo sposodil kolo, bo to kolo potem lahko dal bodi si na Bledu, bodi si v Žirovnici, Radovljici, tudi drugo kolo lahko vzel in mislim, da je to ta mobilnost kot taka predvsem cilj kolesarjenja na področju celotne Gorenjske in pa še širše. Tako da v tem delu lahko rečem, da smo v fazi tudi usklajevanja z občino Kranjska Gora, tako da naj bi se Kranjska Gora tudi poenotila s tem sistemom, ki je na jeseniškem delu in mislim, da to, s tem tudi sedemo ciljem, ki so bili dogovorjeni na koordinaciji županov Zgornje Gorenjske. Kako pa sistem deluje? Vsak bodoči uporabnik tega sistema se bo moral razglasiti na Ticu in bo z osebno izkaznico 10 evri pridobil uporabniški račun in kartico, s katero se bo lahko takoj na najbližji postaji zglasil, prijavil in si izposodil kolo. Ne. Gre za avtomatizirano izposojo koles, tako da v bistvu sistem preveč identificira uporabnika in omogoči izposojo. Po končanju uporabi pa lahko na katerikoli drugi postaji enostavno samo vrne kolo nazaj v ključavnico, se zaklene samo in to je v bistvu to. Sila preprosto, bo pa vsak uporabnik imel na voljo na tedenski osnovi 840 minut oziroma 14 ur uporabe. Gimnazija Jesenice letos praznuje 70-letnico. Ob tem jubileju so pripravili številne dogodke. V torek so v gimnazijski avli odprli razstavo likovnih fotografskih del dijakov in profesorjev Jeseniške gimnazije. V sredo pa so njeni dijaki stopili na odrske deske gledališča Toneta Čufarja. Priprave na praznovanje 70-letnice so se začele že konec lanskega leta. Organizacijski odbor V srcu nosimo gimnazijo je glavna sklopa dogodkov pripravil pred in takoj po prvomajskih praznikih. Za uvod so odprli razstavo. Med razstavljenimi deli dijakin in dijakov, ki delujejo pod mentorstvom Sonje Janša Gazič, so različne likovne tehnike, od akvarelov, risb, svinčnika in grafik do mešanih tehnik. Fotografski del razstave so pripravili dijaki pod mentorstvom Andreja Mežika in odražajo utrip gimnazijskega življenja. Zanimiva je tudi postavitev knjig iz šolske knjižnice, katerih avtori so nekdani dijaki in profesori Jeseniške gimnazije. Med slednjimi so dela doktorja Stanka Klinarja, Magdalene in Valentina Cundriča ter Cirila Kodriča. Avtorica te razstave je Darja Čaroštepec.
Ob vhodu v gimnazijo pa obiskovalce pričaka še nekaj posebnega. Dijaki so pripravili tudi 70 mozaikov, ki predstavlja 70 let gimnazije Jesenice. Vsak mozaik pa predstavlja en del gimnazije, en del predmeta šolskega ali pa kakšno drugo dejavnost, ki se izvaja na gimnaziji Jesenice. Otvoritvi razstave je sledila še okrogla miza zelo aktualno temo v tem času, o bodočnosti šolstva in gospodarstva v občini Jesenice. Res je naslov kar mal primeren za te čase. Opažamo, da se marsikateri odločajo za neke študije, ki mogoče niso tako perspektivni, se službe težje dobijo in dejansko bi želeli povezati gospodarstvo in šolstvo v tem delu Slovenije, pokazati, katere kadri so pomembni za nadaljno izobraževanje oziroma za nadaljni službo in pa dejansko, da je pomembna povezava gospodarstva z šolstvom, da se dejansko izvajajo tisti programi šolski, ki so potem potrebni tudi za naprej za pravo izbiro službe in pravo še prej izbiro fakultete za študij. Na okrogli mizi so sodelovali dijaki, predstavniki občine in gospodarstva ter ogledni gostje, ki so se šolali tudi na jeseniški gimnaziji. Kaj pa menijo dijaki o svojih možnostih na Jesenicah? Menim, da možnosti so. Sicer večina dijakov iz mnenja, da služb ni, ne moramo najti zaposlitve, ampak če malo boljš pogledamo, dejansko so možnosti, kar spremljam, vlada veliko dela na temu, da bi dejansko bolj povezala gospodarstvo pa šolstvo z, mislim, da dualnim sistemom, tako da jaz sem kar optimističen. Tudi lokalna skupnost je zainteresirana, da bi se dijaki po študiju vrnili nazaj na Jesenice. To nekako dijaki, ki hodijo na to šolo, se tudi pričakuje, da bojo to tudi nadaljevali svoj študij. To se pravi, to so v bistvu najbolj potencialni kandidati za visoko izobražen del, bom rekla, prebivalstva in populacije. Torej, od teh dijakov v bistvu pričakujemo vsi nekako več, kot pa nekdo, ki hodi na srednjo šolo ali poklicno šolo. In glede na to, da v jeseniški občini opažamo nižji trend visoko izobraženih kadrov, nam je to lahko samo še dodaten motiv, da izkoristimo ta potencial teh dijakov in da jih tudi na nek način v bistvu privabimo in pridobimo, da se vrnejo nazaj v domače okolje. Pa bom rekla, ne mislim s tem samo občine Jesenice, kajti dijaki, ki hodijo na gimnazijo Jesenice, hodijo tudi iz sosednjih občin, vendar smo vsi v bistvu tako blizu eni drugih, da so te dnevne migracije ne povsod možne in nekako najti tisto stično točko med šolskim izobraževalnim sistemom in pa potrebami okolja in pa možnostmi seveda, ki ga nudi okolje. Jaz mislim, da Jesenice imajo kar nekaj podjetij, ki zaposlujejo visoko izobražen kadar, imajo potrebe po visoko izobraženem kadru. Zlasti bi tukaj izpostavila mogoče Akroni, kjer se že dogaja, da ne dobijo enostavno visoko izobraženih kadrov za njihove potrebe, predvsem v smislu razvoja. In prihajajo iz drugih delov Slovenije in to kar iz oddaljenih lokacij. Tako da, tako kot je na strani šolstva, tako tudi na gospodarstvu in pa seveda lokalne skupnosti, da v bistvu pripomore in najde tisto stično točko, da postanemo tudi prepoznavni v tem smislu, da omogočamo našim najbolj potencialnim kadrom, bodočim kadrom, da ostanejo tukaj in pripomorejo k nadaljnemu razvoju občine. Gimnazija Jesenica je v svoji 70-letni zgodovini doživljala vzpone in padce. Danes pa je ena najuglednejših slovenskih srednjih šol. Naj se ne sliši preveč skromno, vendar pa se res lahko uvrstimo med elitne gimnazije v Sloveniji z odličnimi učnimi uspehi, z odličnimi rezultati na maturi, na tekmovanjih in z vsemi številnimi dogajanji, ki se izvajajo na naši gimnaziji. Dijakom res nudimo tisto širino znanja, potrebno za študij, pa to ni vse. Vsakemu dijaku tudi dajemo možnost za razvijanje njihovih močnejših področij, tako da res se razvijajo v mlado osebnost, ki je sposobna biti uspešen študent in uspešen poslovnež v nadaljnem življenju. To, da vsaka univerza je vesela našega maturanta, je zelo pomemben podatek za vse in na to moramo biti zares ponosni. Seveda pa je to rezultat dela, sodelovanja, tako usposobljenih profesorjev, talentiranih, ambicioznih mladih ljudi in pa seveda tudi na starše ne smeremo pozabiti. Vsi trije nekako
sodelujemo odlično in zato imamo tudi odlične rezultate. In tudi dijaki in dijakinje se v jeseniški gimnaziji dobro počutijo. Pogrešam v bistvu nič. Meni je zelo prijetno tukaj na gimnaziji, tako bom rekel, ni mi žal, da sem se odločil za gimnazijo. Kaj pogrešajo, kaj bi si želeli na gimnaziji za naprej? Pravzaprav mi osebno oziroma sama ustanova ne pogrešamo nič, pogrešamo pa, da bi ta okolica zaznala pomen in kvaliteto naše šole. Pravzaprav vse nas kar malo boli, da se starši in otroci odločajo za nadaljevanje šolanja v Avstriji, v Kranju, v Ljubljani, zakaj ne ostajajo v domačem kraju, bližje družini, kjer jim so jim dane vse možnosti, da postanejo res super ljudje in uspešni poslovneži. V sredo so člani gimnazijskega teatra v gledališču Toneta Čufarja odigrali predstavo Ivana Cankarja Pohujšanje v dolini Šentflorjanski. Skupina deluje pod vodstvom Marije Palovšnik, režisersko taktirko pa je imel v rokah Gregor Čušin. Prireditev ob 70-letnici gimnazije Jesenice pa s tem še ni konec. Po prvomajskih praznikih pa sledite še dva dogodka. Eno je slavnostna akademija, na katerem bo, upajmo, tudi predstavnik z vlade in pa za države. Predstavni bo je tudi župani občin, drugi višji gostje. In pa na koncu še 9. maja, kjer bo srečanje vseh generacij gimnazije Jesenice. Za enkrat je prijavljenih več kot 800 bivših maturantov, bivših udeležencev izobraževanja gimnazije Jesenice. Upam, da bo zabava prijetna, igrali bojo ansambel Gašperji, poskrbljena bo za hrano in pijačo, tako da vsi prisrčno dobrodošli. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. No, prihajajoči teden bodo vsekakor zaznamovala prvomajska kresovanja. Tako bo kresovanje v četrtek 30. aprila ob 18. skupino Zahod v Kranjski Gori, v Gozdu Martuljku in v Ratečah pa ob 19. V četrtek 30. aprila bo ob 20. tudi tradicionalno kresovanje pri Koči na Golici. Za zabavo bosta skrbela harmonikaš Martin in kitarist Sandi. V petek 1. maja bo tradicionalna otvoritev sezone in prvomajski piknik pri Brunalici pri Ingotu na Jasenjah. V soboto 2. maja pa tradicionalni 18. smuk dvojici spod Jalovca pri zavetišču Gorske reševalne službe Rateče Planica. Prav tako v soboto 2. maja ob 10. bodo na vrsti rajže po poteh triglavskih pravlic. Štart bo ob 10. za pošto v Mojstrani. V soboto in nedeljo bo ob 10. pri Sporti baru v Kranjski Gori vikend kolesarjanje specialko po hribih gor in dol. Z RTC Žičnic Kranjska Gora vas obveščajo, da so odprli poletno sezono 2015. Odprli so prenovljen kolesarski park. Novo v ponudbi je kolesarska sezonska vstopnica Slovenske Alpe, s katero boste lahko kolesarili v kolesarskih parkih Kranjska Gora, Vogel in Krvavec po ugodni ceni 220 evrov. Odprli so poletno sankališče Besna Pehta, panoramske vožnje sedežnico Vitrancena. V času počitnic naprave obratujejo vsak dan med 9. in 17. uro. Planinsko društvo Dovje Mojstrana obvešča, da sta Aljažev in Šlajmarjev dom stalno odprta od 24. aprila dalje. Planinsko društvo Jesenice pa vas jutri v ponedeljek vabi na planinski izlet na Rožco z možnostjo prehoda do Koče na Golici. Na poti bodo tudi gorski reševalci, ki imajo ta dan spominski pohod. Zbor je ob 7. zjutraj pred bivšim hotelom v planini pod Golico. Prevoz je z lastnimi vozili, pohodniki pa hodijo na lastno odgovornost. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, za nami je zadnja aprilska kronika tedna. Lep in miren teden vam želimo in pa seveda lepe praznike. Otrokom pa lepe počitnice.